je kitajski motocikel, kjer dobite največ za svoj denar. Seveda, ko govorimo o tem segmentu 800-kubičnih potovalnih terenskih motociklov. Zakaj? Poglejte v videu. V vožnji me pravzaprav ni presenetil, kajti od motocikla, ki ga poganja tako dober preizkušen agregat, sem pričakoval kar veliko. Poganja ga 799-kubični vrstni dvovalnik, ki ga sicer najdemo tudi v starih modelih KTM 790 Adventure in zmore 90 konjev. Se pravi, pogonski agregat je preizkušen, znan in z njim pravzaprav ne bi smelo biti kakšnih težav. Ko se usedeš na motor, ti je tako jasno, da je pozicija zelo udobna. Položaj sedenja je sproščen, vetrna zaščita je zelo dobra. Všeč mi je tudi to, da je zelo enostavno nastavljiva, tu se samo odvije ta dva gumba in se vse skupaj dvigne više gor. Sem pa pri najvišji poziciji vetrne zaščite opazil, da tam pri 140-150 km na uro rado zapiska in tak piš se naredi, ko reže ta aerodinamična zaščita skozi zrak. Ko pa spustiš vetrno zaščito, pa teh težav ni. Tudi sicer kakšnih posebnih težav na tem motociklu jaz nisem opazil. Morda to, da je občutek na sklopki nekoliko grob, lahko bi bil malo bolj natančen, ampak to res govorim o detajlih, o nijansah. Še vedno je sklopka zelo dobra. Všeč mi je pa to, da ima že serijsko, torej ta konkretni del, V-shifter. Ta deluje sicer tako, menjalnik je dokaj grob, ampak natančen. Se mi je pa zgodilo, da sem med predstavljanjem med prvo in drugo moral še enkrat poskusiti postaviti se menjalnik rahlo zataknil. Ampak to je bilo res samo takrat, ko sem preizkusil, kako dobro pospeši, ko sem res dal plin do konca in sem testiral ravno to. Seveda, za ta denar quick shifter ne more delati čudežev. Ampak še enkrat, za ta denar je ta quick shifter v resnici zelo dober. Predvsem je dobro že to, da ga ima. Dopušča vožnje tja nekje do največ 190 km na uro, ampak seveda ne govorim o potovalni vožnji. Sicer pa ja, tam pri 130 km na uro se ta motocikel pele izredno lepo. Všeč mi je bilo to, kako je stabilen. Če bi ga moral kategorizirati, bi ga dal med tisto skupino, ki jim rečem stabilni motocikel. Torej, v hitrih, dolgih ovinkih je stabilen, prav tako tudi v krajših, je pa res, da se ravno v kratkih ovinkih, tam se je pa treba malo bolj potruditi, pa ne, da bi težko zavijal, samo nastavljanje je drugače, motocikel kot celota je narejen, da se na njemu lahko dva peljeta zelo udobno in to zelo daleč. In to v resnici je dobro, kajti pogledajte to, vso to opremo, ki kar kliče, da se pelješ nekam daleč na izlet. Izgled seveda je avanturistični. Uradno je to adventure motocikel, ja, in prav je tako. Tudi te gume so na platiščih z žičnimi naperami, z špicami torej. Cenejši model ima sicer lita platišča. Ta cenejši model stane tako, samo 8000 evrov. To moram opozoriti, to je res poceni. Ta je pa nekoliko bolje opremljen in zato tudi ta atraktivni izgled. Opreme je res ogromna, ima vse, kar potrebuješ. Zelo dobra vetrna zaščita, ki sem omenil že prej. Zaščita rok, potem pa trije kovčki, torej dva stranska in en top case. Quick shifter, digitalni zaslon, TFT zaslon, ki prikaže praktično vse podatke, ki jih potrebuješ med neko potjo. In potem tele meglenke tukaj. Pa tempomat. Skratka, seznam opreme je res dolg. Nima pa ene stvari, ki bi jo pa skoraj moral imeti. To je pa nadzor proti zdrsu zadnjega kolesa. Tukaj je en majhen minus. Ampak, če si nekoliko previden tam, kjer vidiš, da je gladek asfalt, da je spolzek asfalt, teh težav ni. V mokrem je pa vseeno fajn, je dobro biti nekoliko bolj pazljiv. Še beseda o zavorah. Zavore so dobre, solidne. Zavodni sistem je prispeval by Bre, ampak J. Yuan,
Prav tako je to tovarna oziroma proizvajalec, ki paše v skupino Brembo. Želel bi si, da bi sprednja zavora malo močneje prijela. Stisk z dvema prstoma je dovolj, da se sicer ustavi, da se varno ustavi, ampak ni pa tistega pojemka, kot recimo sem ga navajen pri KTM-u ali pa Husqvarni, ki jo lahko zelo direktno primerjam s tem konkretnim modelom. Pogovarjal sem se z Binom Šternom, ki tudi prodaja te motocikle, sam je izkušen dirkač, je rekel, poglej, tu samo zamenjaš zavorne obloge in zadeva je že takoj drugačna. Torej, če bi nekoga to zelo motilo, se da to popraviti. Sicer pa v vožnji. Motocikel je stabilen, je miren, je natančen, kar je zelo dobro. Zelo dobro je pa tudi to, da ima nastavljive vilice, kakor tudi zadnji amortizer. Vse to se da nastaviti z kliki oziroma z izvijačem. Nima pa gumba za nastavitev prednapetosti, kar pa recimo pogrešam. Sploh, če se voziš sam, potem pa recimo imaš sopotnika, bilo dobro malo zategniti zadnji blažilnik, ampak tudi ko sva se vozila dva, ni bilo nekaj tam. Za dva je v tem razredu zelo zanimiv. Nudi res veliko obdobja tudi na zadnjem sedežu. Predvsem je pa zanimivo to, da so ga tako dobro naštudirali, dizajnirali, oblikovali in naredili, da ko se pelješ, niti ne občutiš, da imaš prav veliko teže zadaj za hrbtom. Ogromno vprašanj sem dobil. Kaj misliš o tem motorju? A je v redu, ni v redu? Vprašanje legitimno in odgovor bo zelo jasen. To je motocikel vreden vsakega evra, ki ga odšteješ zanj. Morate se pa vsi odločiti oziroma vsak se mora odločiti pri sebi, ali je pripravljen kupiti cenejši motocikel, morda tudi zgubiti nekaj več potem prirabljenem, ali pa odšteti več, govorim lahko kar konkretno o 2, 3, 4, morda celo 5 tisočakih več, pa seveda se potem voziš z motociklom bolj zveneče blagovne znamke. No, ampak da ne bo pomote, CF Moto je blagovna znamka, ki je močno uveljavljena, predvsem pri štirikolesnikih. Imajo pa v svojih tovarnah seveda tudi oddelke oziroma proizvajajo tudi motocikle in pa pogonske agregate. Nekaj po licencah, nekaj pa oni izdelujejo za naročnike, ja, tudi iz Evrope. Komaj čakam, da preizkusim ponovno nek nov, drugačen CF Moto in povem takrat kaj več še o tistem novem modelu.